France Prešeren, glosa. Slep je, kdor se s petjem ukvarja, kranjec moj mu osle kaže, pevcu vedno sreča laže. On živi, umr je, brez denarja. Le začnijo prehomeri, prosi ureva dnije stare. Mraz ovidje v pontu tare, drugih pevcev zgodbe beri. Nam spričuje Alighieri, kako sreča pevce udarja. Nam spričujeta pisarja Luzijade, Don Kihota, kakošna prnasa pota. Slep je, kdor se s petjem ukvarja. Kaj Petrarkov, kaj nam tasov, treba pevcev je prijetnih, slišim od butic neukretnih prašat zdanjih prednih časov. Komor mar prijetnih glasov pesmi, ki pojo Matjaže, boje krog hrovaške straže. Mar, kar pevec pev Ilirije, mar čebelce roji štirje, kranjec moj mu osle kaže. Lani je slepar starino še prodajal, nosil škatle, meril platno, trak na vatle, letos kupi si graščino. Naj gre pevec v daljno kino, še naprej se pot mu kaže, naj si s tinto prste maže, naj ljubezni si obeta vneti lepega dekleta, pevcu vedno sreča laže. Vendar peti on ne jenja. Grabte denarje v kup gotove, kupovajte si gradove, v njih živite brez trpljenja. Kodr se nebo razpenja. Grad je pevca brez vratarja. V njem zlatnina čista zarja. Srebrnina, rosa trave. S tem posestvom, brez težave, on živi, umrje, brez denarja.